177 je zelo daleč od 100 tisoč, to, ki ocenjuje številka umorjenih, in je tudi zelo daleč od več kot 15 tisoč, koliko bi bilo umorjenih Slovencev v dveh mesecih po koncu vojne, to se pravi vsak stoti Slovenci je bil v mladi leta 45 iznosodno umorjen. To je vprašanje, ki smo preprosto ne moramo izogniti. V tem delu komisij Mitja Ferenc, ki je od vsega začetka, pa Valjamnik, tudi razmeroma dolgo je vodil tudi policijsko akcijo Sprava. Zato jaz predlagam, da ne, da to, ta predel dojamemo in da se začnemo zavedati, da je bilo ogromno narejenega v teh razmerah, koliko je bilo možno, da nam ne Mitja na kratko predstavi en kompleks, ki se mu reče obvladovanje problema, spoznavanje problema, topografija, topografija problema in tisto končno, zakaj je potem kot višek po odkritih vdejanju doživo znako kosti profiterne. To je tisti del zgodbe, ki kjer tudi, tako kot arheologija, vstopi znanost, tukaj ni drugega, vstopi pa tudi tisto, čemu se zdaj v tej pogodi sprašujemo resnice in sočutje. In ta dosežek, ki ga bo Mitja zdaj predstavil, je pa seveda povezan s tem, da ta dosežek sproži neizmerne težave, s katerimi se pa še vedno ukvarjamo in zato, da bomo razumeli, s čim se ukvarjamo še drugi del pristopa, ki je nedvomno oseba, ki v Sloveniji nam največ lahko poveje kolega Mitja Ferenc. Hvala, Jože. Najprej sem sicer mislil, da je neko širšo celoto problem in problematiko samo prekopov. Da prekopi so samo eden, morda eden zadnjih dejanj pri celotnem kompleksu urejanja prekritih ljubiš, s katerimi se Slovenija sooča. Namreč pred tem je potrebno še veliko stvari. Veliko je bilo narejenega, kot si rekel Jože, seveda pa največ v obdobju 2005 do 2009 do odkritja Hude jame. Kasneje smo potem ugotavljali, da je bila morda Huda jama prehuda, kajti mnogo opravil, mnogo metodoloških stvari je bilo zaustavljenih, od evidentiranja, sondiranja, prekopov, tako da danes po sedmih letih lahko samo dejansko potrebujemo, da je tista in 3. marec 2009, ko smo presenečeni naleteli na mumificirana trupla v Hudi jami, bil za našo družbo morda vsaj za nekaj časa prehudo dejanje. Upam, da se bodo te stvari z novim oziroma dodatnim zakonom, ki naj bi urejal celotno problematiko in ki naj bi sankcioniral državne organe, jih prisilil, da bodo to vrsto grobišč postavili na vsaj na enak nivo, kako so ostale grobišča iz druge svetovne vojne doživel nek epilog. Prvi od sklopov, s katerimi imamo pri urejanju prekritih grobišč, je najprej evidenca. Brez evidence, brez podatkov o posameznem grobišču si nimamo kaj pomagati. Zato je bilo eno od osnovnih nalog leta 2000, predvsem pa 2001, ko je bilo odkrito prvo grobišče po zaslugi občine Slovenska Bistrica, ki se je odločila, da bo mimo države, ki takrat še niti ni razmišljala o prekopih, sama ugotovila, ali so v dveh zakloniščih tovarne in bolj dejansko po smrtni ostanki ali ne. In je to stojila in naredila. 431 trupel je bilo najdenih leta 2001 v dveh zakloniščih. In takrat je ob filmu tudi Jože Tamožine. To je bilo tako velik odmev po slovenski javnosti, da je vlada prvič podala neko izjavo. Izjavo namere, da bo stojila vse, da se posmrtni ostanki najdejo in kjer je potrebno tudi prekopljajo. Takrat je bilo moč začeti z osnovnim terenskim delom, evidentiranjem. In že prvo leto smo končali pri številki 198. Do Hude jame leta 2009 je bilo popisanih v evidenco
z podatki, ki zajema za vsako grobišče 29 najrazličnejših podatkov od satelitske navigacije, parcelne številne, kartografske zemljevide, opis dostopa do grobišča, opis samega dogodka, vse lokacijske stvari, ki so potrebne. Torej, je bilo po nekaj enotni metodologiji upisanih 600 grobišč. Od leta 2009, na žalost, zaradi ne vem, kako bi se temu izrazil, naj temu rečem, politične volje, ni bilo več v ta sistem mogoče vnašati podatkov, programsko vodje bo potrebno vrniti državnim uradnikom in upam, kot rečeno, se bo to za leto še nekaj spremenilo. Torej, prva zadeva je evidentirana. In v komisiji imamo podatke še najmanj za 100 lokacij, ki jih bo potrebno, ko bo to mogoče upisati po enakem sistemu, kakor smo se ga lotili leta 2000 oziroma 2001. Ta sistem je, če poenostavljeno rečem, prilagojena metoda registra kulturne dediščine, tako da in seveda narejena z namenom, da bi državni organi od ministrstev do torej, sodišč imeli neko zbirko podatkov o posamezni lokaciji, posamezni grobišče. Druga skupina del, ki jih je potrebno narediti in ki smo se jih lahko lotili šele leta 2006, je pa potrjevanje te grobišče. Ni rečeno, da so vsa grobišča, ki so nam pokazana in ki so evidentirana, dejansko tudi kraj najbolj posmrtnih ostankov. To se nam je zgodilo recimo pri prej pokazanem grobišču Mačkovec, kjer je bilo urejeno, označeno, postavljen križ, vendar smo vse eno nameravali potrditi, vendar ugotoviti, da v njem ni posmrtnih ostankov. In ko smo iskali v okolici tega grobišča, smo ugotovili, da so posmrtni ostanki na dveh lokacijah, ki sta bili uporabljeni za odlaganje sveč. Torej, hočem samo povedati, vsako lokacijo prikazano je potrebno preiskati, utrditi z namenom, torej, da imamo dejansko opravka in če je seveda mogoče optimaliti tudi obseg vsakega grobišča. Pred letom 2006 v državi ni bilo možnosti ali v komisiji, da bi sploh te postopke začeli. Prvič se je to začelo, bom si mogoče vzel še eno minuto več, pa povedal na kakšen, lahko rečem, celo banalni način se je država lotila tega sondiranja. Na Pohorju je leta 45, 10-letni fantič se zapomnil te kraje in nam jih pokazal in ko smo na enem od 13 krajev zakopali z lopato pod zemljo, se je dejansko 20 cm pod zemljo pokazali, so se pokazali posmrtni ostanki. In takrat je ministrstvo pristojno za vojne grobišča, torej ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, dovolilo 15 sond ročnega izkopa, en meter dolžine, en meter globine in pol metra širine. In ta takrat 10-letni fantič, danes pa ostareli gospod, je na 13 mestih tako natančno pokazal lokacijo posmrtnih ostankov, torej da so bili potrjeni, da je to nekaj neverjetnega, vendar se je seveda ugotovilo, da z ročnim izkopom, kot je že prej kolega Josipovič povedal, je delo prezamudno, prezahtevno in dosti krat, kot se nam je kasneje pokazalo, morda za kakšen pol metra prehitro končalo. Tako da od takrat naprej smo uporabljali lažjo mehanizacijo in kot naj še to povem, kar se tiče sondiranja, za njo tudi morda kot eno prvih lokacij potrdili verjetno najmnožičnejše grobišče, ne samo v Sloveniji, ampak morda bi se rekel to vrsto grobišče tudi v Evropi. To je protitankovski jarek na Teznem, kjer, kot veste, so odgradni avtoceste leta 1999 na 70 metrih trase izkopali 1179 trupov. In kasneje se je govorilo, eni so govorili, vse ste izkopali že vse, drugi pa so govorili, na tem območju naj bi bilo okrog 80 tisoč evrov. Zato je bila ena prvih nalog komisije, da poskušamo potrditi in površiti te govorice oziroma potrditi, v kolikšnem obsegu je protitankovski jarek dejansko napolnjen za trupi.
In ko smo iskali sledi tega jarka, smo potem ugotovili, da je na 930 metrih napolnen in to v takšni globini kot tistih 70 izkopanih metrov za potrebe trase avtoceste. Matematični izračun bi lahko zato bil dan, da je na tej trasi okrog 15 tisoč žrtev končalo svoje življenje. Ob tem, da smo kasneje seveda v bližini našli še bombne kratere, bombne ostankov, torej človeških. Torej, to je drugi sklop, ki mu rečemo sodbiranje. Tretji pa je potem prekop. Prekop je seveda tam, kjer, najprej tam, kjer imamo možnosti za identifikacijo, tam, kjer sanitarni razlogi ne dopuščajo, da bi to grobišče uredili in situ, ampak so potrebni, je potrebno iz njega skupnosti po smrtnih ostankov. Če, in seveda, ker je naloga tisti, ki se mogoče znanstveno s tem ukvarjamo, da vse te podatke, ki se zbiramo in popišemo, naj morda tukaj samo za ilustracijo povem, da smo člani komisije zbrali tudi vse podatke o prekopih, ki so bili narejeni od leta 1990 pa do 2011 in zato, da bo tudi ostalo nekaj, če morda komisija ne bo več imela možnosti za delo, če bo ukinjena, kajti izbiranje teh podatkov, ki so narejeni na terenu, mora seveda nekje ostati tudi za javnost. Če samo sumarno povem, od leta 1990 do 2001 je bilo prekopanih, so bili posmrtni ostanki prekopani iz 28 grobišč, bodi si na podlagi kazenskega zakonika Republike Slovenije, bodi si na podlagi zakona o vojnih grobiščih. Najdenih je bilo oziroma prenešenih 3146 žrtev. Ob tem pa smo popisali še 14 lokacij, kjer so bili prekopi izvedeni na podlagi sporazuma za Nemčijo in Italijo. Namreč žalostno je, da na podlagi sporazuma z obema državama prekopi nekdanjih okupatorskih vojakov, če bi grobo rečem, potekajo kontinuirano, medtem ko pa prekope naših sodržavljanov ne moremo praviti oziroma se soočamo za tako velikimi težavami, kot so bili kazani oziroma koliko pomošljenih govorili. Različne so kategorije teh prekopov, morda samo rečemo, ena skupina so tiste, kjer jih je pravila občinska komisija in ki je nekaj že pokazal kolega Josipovič. Drugo skupino sodijo tiste grobišča, ki so bila prekopana, na katerih se naleti nepredvidoma največkrat v gradbenih delih. Potem tretja skupina so tisti, ki potekajo na pobudo pristojnih državnih organov, bodi si po zahtevi preiskovalnega sodnika, bodi si na podlagi v letih 2006 in 2009 na podlagi dela komisije Vlade Republike Slovenije za urejanje prekritih grobišč. V posebno četrto skupino sodijo prekopi italijanskih in pa nemških vojakov na podlagi obeh sporazumov, ki jih ima država. Tisto, kar pa morda zadeva tudi ta zakon, o katerem bomo morda danes tudi govorili, pa je peta skupina, kamor uvrščamo tisto skupino grobov, kjer so bili prekopi upravljeni na željo sorodnikov. In tukaj se, če bom počasi zaključil, soočamo s tisto bolečino, s katero se na terenu srečujemo. Ko morajo sorodniki, ste videli primer družine, hudo, ko so bili takrat, majhni otroci danes na koncu svoje življenjske poti skoraj da bi temu tako rekel, zato da bodo morda za neko manjšo bolečino še živeli na tem svetu, najti posmrtne ostanke, vendar na svoje posmrtne ostanke, na svoje stroške, na svoje pobudo, na svojo inicijativo, kajti za obstoječi zakon o vojnih grobiščih ne omogoča oziroma zahteva, da vsako takšno željo, pobudo svojcev plača pobudnik, torej sorodnik, kar je nedopustno za demokratično državo, za katero se imamo po četrt stoletja demokratičnih sprememb, če temi tako rečem. Vendar se še vedno soočamo z tem z temeljno težavo, pietetno težavo, torej ali in kako, na kakšen način evidentirati, sondirati in prekopati in urediti vsa ta grobišča. Člani komisije smo si bili enotni, da bodo predlagane določbe
zakona o prikritih grobiščih pripomogle k napredku pri vseh fazah urejanja prikritih grobišč. Od evidentiranja, potrjevanja, označevanja prekopov do identifikacije zabirnika metodo. Predvsem pa za obvezni upisovanje v register grobišč bodo končno dobila pravni status in pa varstvo v vseh občinskih državnih in planskih aktih. Kajti dogaja se, da če niso, nimajo pravnega statusa, za lokalne skupnosti pravno ne obstajajo. In se soočamo s težavami, da se jih ne da niti urediti, če niso upisane v evidenco ali pa v register. Veliko je sklopov, ki jih je potrebno bilo urediti, kajti obstoječi zakon o vojnih grobiščih leta 2003 ni niti predvidel raznovrstnih postopkov, kajti takrat se država s temi problemi še niti ni soočala. Danes po toliko upravljeno delo, ki je prikazano od kolega Josipoviča ali od kolega Jamnika ali Vežmana, lahko seveda z novim vedenjem, z novimi podatki, predvsem pa s tem, da ne bo naše delo odvisno od vsakokratne politične volje, potrdimo to, da smo pač na žalost država, ki je potrebno stvari pravno definirati in zavezati državne organe, da delajo tisto svoje delo, za katero so določeni in bi s tem svoje nakratko končali. Tako razkako to je mi,
v enem, bi rekel, potrpežljivem čakanju smo do ene stopne prišli, s tem, da seveda ne zapiramo nobene možnosti, da ne bi civilna družba slovenska se zgodila tudi kaj več naredila. V okviru tega našega odnosa do države smo prišli do tega, da je komisija zakon podprla in kolega mi bo še enkrat povedal, na čem je ta naša odločitev temeljila. Hvala lepa. Jaz bi začel s tem, da se je komisija od vsega začetka prizadevala na eni strani za raziskovanje, za ugotavljanje resnice o dogajanjih med vojno in pa po drugostojni vojni. Na drugi strani se je pokvarjala s tehničnimi problemi. Kako vse te zadeve speljati tako, da ne bo že samo delo z grobišči zbujalo negativnih čustev pri, se pravi, v javnosti, pri prebivalcih Slovenije. Ob prvih odkritjih in pa prvih možnostih, da se tudi poseže v ta grobišča, da se končno omogoči dostojen pokop teh žrtev, smo se seveda znašli pred neko metodološko praznino, kako se teh zadev pravzaprav sploh loti. Do takrat v Sloveniji izkušnje s takim delom ni bilo, zato smo v osnovi vedeli, da moramo se zadeve lotiti na čim bolj prioriteten in pa po drugi strani na tak način, ki bo omogočil pridobitev čim podatkov iz grobišč. In tak način je bil pravzaprav najbolj primerljiv, tak način je bil najbolj primerljivo arheološko delo. Z dr. Ferencem in potem enkrat z dr. Dežmanom smo se odložili ogledov in pa tudi raznih posvetovanj na Hrvaškem in pa v Bosni in smo dobesedno prenesli njihovo metodologijo dela z teh balkanskih vojen v delo Slovenske komisije. V letu 2004-2005 smo pripravili posebno metodologijo, kajti zakon leta 2004, ki je opredeljeval prvič, se pravi opredeljil delo s temi grobišči, je bil tako, kot je dr. Ferenc povedal, seveda dober začetek, ampak pravzaprav je nešteto tem, ki so bile pa za tehnično izvedbo po vseh delih pa posebno na grobišči, niti ni predvidil, ker se takrat niti ni še vedelo, kaj je z grobišči mogoče početi, kaj je z grobišči mogoče dobiti. Zato smo poskušali in smo potem tudi na komisiji sprejeli tako imenovano metodologijo dela iz grobišči, metodologijo sondiranja, kot smo jih imenovali, in pa prekopa. Vse to je komisija sprejela, se pravi je imelo težo nekega uradno sprejetega protokola, ki ga sprejela vladna komisija. Vse te naše odločitve, naše dokumente, smo sproti objavljali v poročilih, ki jih je izdajala komisija. To se danes že da ugotoviti, da so tam te naše objave, te poročili, zelo pomembne. Ne samo zaradi vračila spomina na te mrtve, ampak tudi zaradi vseh teh tehničnih zadev, ki tečejo sporedno z grobišči. To, tako imenovamo arheološkem delu primerljivo metodo dela, smo potem uvedli do te mere, kot je kolega Josipovič predstavil v obvodni predstavitvi, da dela tečejo normalno. Dela tečejo tako, da je mogoče dobiti iz grobišč čim več podatkov, da je mogoče v primerih, kjer je to glede na okoliščine smiselno opraviti DNK analize in da je mogoče na postojen način grobišča, ki jih prekopljamo, potem tudi posmrtne ostanke pokopa. To je teklo, kot je tudi Mitja že povedal, do hudera. Ob sprejemu, seveda, metodologija je objavljena, po metodologiji smo delali, uspeli smo priti tako daleč, da je tako metodologijo dela sprejel Inštitut za sodno medicino ne samo za delo s povojnimi grobišči, ampak tudi za delo na vseh grobiščih, ki jih sodno medicina po zakonu o kazenskem postopku mora ekshumirati, se pravi izkopati. Med seboj, oziroma v okviru komisije, smo to šteli kot za eno veliko zmago pri postavitvi te metodologije. Med drugim, če lahko
pohvalili to metodo, so na forenzičnem in antropološkem kongresu v Hagu slovenski primer metodologije izpostavili kot izredno odličen primer dobre prakse. No, potem pa pride Hudajama in po Hudajami pri sprejemu pri bivšem predsedniku nam je med drugim rekel, da če smo si prebrali, če smo si mogoče v literaturi prebrali, kako se to dela po svetu, nekako z očitkom, da ne delamo pravilno. Po Hudajami so se seveda stvari večer nam ustavile, metodologija ni mogla biti uporabljena, če se ni nič delalo. Leta 2009-2008 so se povoljna grobišča vključila še v zakon o kulturni dediščini. In tukaj je pa potem nastala naša težava, ker ni bilo popolnoma jasna pristojnost kulturnega ministrstva, jasna pristojnost ministrstva za delo. Te zadeve smo nekako med komisijo in pa med ministrstvom za kulturo med seboj uskladili. Ponovno vse te dogovore in pa usklajeno metodologijo objavili v drugem poročilu vladne komisije, se pravi ponovno dokumentiral, dali javnosti na razpolago, ker še vrsta čas seveda kakšnih posebnih posegov v grobišča z različnih podrobov ni bilo, je to delo v grobišči počasno zamiralo in zdaj se pojavi predlog dodatnega zakona za delo s povojnimi prikritimi grobišči. Kot je bilo, kot je to poznate tudi že iz medijev, je bil predlog tega zakona v določeni meri usklajen tudi z mnenjem komisije, s predlogi, ki jih je komisija dala predlagatelju. In komisija je zelo zadovoljna, da je predlagatelj tega zakona upošteval vse tiste naše ugotovitve, za katere smo ugotovili, da v obstoječem zakonu manjka. Osebno smo mi pripričali, da pravzaprav ne more biti nikakršnega dvoma, da bi tak zakon bil pravzaprav v večini zainteresirane javnosti podprt in pa nekako zadovoljen in sprejet. Vendar, če se obrnem samo na področje metodologije, kar naenkrat se začnejo pojavljati problemi, poskuša se predstaviti metodološki okvir, ki ga predlagani zakon predvideva, kot neprimeren, poskušajo se uveljavljati, oziroma poskuša se vsaka desetletna praksa, desetletna metodologija, ki jo je postavila komisija, se poskuša predstaviti kot neprimerna, kljub temu, da nam pravzaprav forenzična arheologija v svetu priznava to kot primat in pa kot dobro prakso, v nekem primeru izpostavila. Poskušajo se uvesti oziroma prenesti v slovenski prostor, kot da metodologija že ne obstaja. Neki primeri španske prakse, ki so seveda za španski prostor lahko popolnoma korektni in odlični, ampak naše pravzaprav retorično vprašanje je, zakaj prenašati nekaj v prostor, ki ima to že urejeno in nekaj, kar je že lahko popolnoma normalno teklo in je tudi že s tem v predstavitvi arheologa uveljavljeno in teče brez težav. Želel sem povedati, da se poskuša na nivoju sprejemanja predlaganega zakona poiskati vse mogoče izgovore, da se tak zakon ne bi sprejel. Poskušajo se iskati popolnoma nesmiselni pa nepotrebni ugovori proti takemu zakonu. Poskuša se povdarjati, da veljavni zakon o vojnih grobiščih ureja že vse probleme grobišč, kar seveda ni res in predlagani zakon ureja, če samo v ene stvari pravzaprav povzamem, to glavno usmeritev novega predlaganega zakona. Tehnično ureja vse podrobnosti dela z grobiščem, od prvega podatka, ko se grobišče odkrije,
do končnega pietetnega pokopa in skrbi za grobišče. V veljavnem zakonu je vse to z nekaj besedami omenjeno, nikjer pa ni definirano, kako naj se to izpelje. In zaradi tega, ker ni definirano, kako naj se izpelje, se je komisija zadnjih 10 let ob vsakem sodiranju, ob vsakem prekopu grobišča srečevala s toliko problemi, da stvari, ki bi jih bilo mogoče narediti v enem tednu, smo čakali na različna dovoljenja, soglasja, pripričevali različne pristojne institucije mesece in mesece, prav zaradi tega, ker veljavni zakon ne definira, kako naj se te zadeve delajo. Nov predlog zakona pa te zadeve definira. Hvala lepa. Marko Fisk.
Hvala lepa vsem za predstavitev in tudi za pobudo tega zakona, ki je gotovo, kako ste vsi povedali, vodi v pravo smer in sve, da vsi se s tem strinjamo. Pojasnim, ki nas spremlja, je preprosto ta, da uporabljamo na primerjavo, vsem, če se na cesti zgodi prometna nesreča, se na to sprašujem posebej gospoda Javnika, pa se da tudi ostale, kaj mislim o tem, o tej primerjavi, ki bom naredil, se potem na te najprej zapisnik se ugotovi možnosti ugotavljanja krivde in tako dalje, in nekako potem se seveda pristopi k popolnemu nadaljevanju vseh stvari. Analogija je seveda razumljiva in najbrž je ta skrb, da se s tem zakonom nekako pusti to prvo dejanje, ali imamo, ali je pomislek neutemeljen. Ja, prvo, hvaležen sem vam za to vprašanje, ker je to občutek vse v teh javnih polemikah okoli tega zakona, je to neke vrste temeljen pomislek vseh, ki so do sprejema tega vlaganega zakona skeptični. Lahko na zadevo pogledamo tako, tudi tako, kot ste rekli. Ampak moje mnenje, pa mislim, da mnenje tudi celotne komisije, je pa predvsem v tem. Že 20 let v Sloveniji poskušamo najti tako imenovano resnico. Z nobenim zakonom ne moremo predpisati, najprej najdemo resnico, potem bomo delali še vse ostalo. Resnica je pač zelo zmuzljiva, za nekoga je nekaj, za nekega drugega je nekaj drugega. Torej, če mi čakamo in bomo še naprej čakali na zakon, ki bo predpisal, da moramo najti tudi resnico, potem sem jaz prepričal, da bomo na ta zakon čakali večno. Zato je predlog tega zakona pomemben predvsem zato, ker reši tisto tehnično, pa če se pojavlja z vašo primerjavo prometne nesreče, reši, da se strokovno in pa čim boljše in najboljše, kakor je v tem času mogoče, naredi ta zapisnik in ogled prometne nesreče. Se pravi, vse tehnično v zvezi z grobišči se izvede in s tem se omogoči, da bodo te žrtve vsaj dostojno pokopane, če želi mogoče v družbi najti konsenza o resnici. Če se pa ne lotimo niti po tej poti reševati dostojnega pokopa in pa obeležitve teh lokacij in čakamo, kot sem rekel, na zakon, ki bo zahteval resnico, potem na koncu ne bomo imeli niti dostojno pokopanih žrtev. Ves čas usporedno s temi dostojnimi pokopi se je pa seveda potrebno prizadevati, da se pa dokončno prinadamo tudi ta resnica, ki ima pa to okolice moča. Lahko sem mogoče sem dodatno vprašanje, menite, da to se strinjam, ko ste rekli, mislim, da to je gotovo željenost vseh, menite, da se, in tudi jaz ne mislim, da pravzaprav smo sposobni ali da bomo tako enostavno sposobni najti resnico. Bolj mi gre za to, ali morda to pripomore tudi k večjemu odkrivanju in tudi večji pripravljenosti, da vendar v smer resnice prihajamo. In drugo, kakšne so potem tudi osnove za sodno reševanje tega vprašanja. To seveda veste, da pri tem resnica vedno tudi trpi, ampak ne gre za to, bolj gre za to, ali to vključuje potem tudi ustrezno sodno reševanje tega vprašanja, ki je na nek način tudi v mednarodnem kontekstu sprejemljivo tudi priznano. Ja, kar se tiče sodnega reševanja, pravzaprav ta zakon, ki je ta predlagan zakon, ne bo ničesar olajšal oziroma
prinesli. Sodno reševanje oziroma iskanje storilcev tako ali tako ureja zakon o kazenskem postopku in pa kazenski zakonik. Torej, problem iskanja storilcev in pa obsodbe storilcev je drugi. V tem primeru ne gre za pomankanje zakona, temveč gre za odsotnost tako močnih dokazov zaradi vseh različnih razlogov, ki so bile že velikokrat javno povedane, da ljudi ni mogoče neposredno obremeniti za zločin, ki je bil storjen. To je ena stvar. Druga stvar je, da je seveda zmeraj manj teh ljudi živi. Kar se pa tiče predlaganega zakona, je pa predlagan zakon pomembna zaradi tega. V obstoječem zakonu zadeve niso definirane in s tem nikogar ne zavezuje. Ko je neka stvar napisana v zakonu, pa ne se jo potem pristojno ministrstvo želi delati ali ne želi. Se pravi, ne bo na ministrstvu vodja tega ministrstva, se pravi minister, ki ima še tak odpor do teh stvari, ga zakon sili, da mora to delati. Obstoječi zakon nikogar zaradi svoje pomankljivosti v nič ne sili. Predlagani zakon s svojimi členi sili državne institucije v delo na tem področju. Ne glede na interes ali ne interes. Zato je ta zakon pomemben. Poglejte, se bodo kar praktični. Ta tip se ureja v nekaj zgrubišnju Kamniški Bistrci. Ker prihaja do sistematične sabotaže na ministrstvo za kulturo, ta grubišča niso upisane za ministrstvo v registru kulturne dediščine. Zato Zavod za varstvo kulturne dediščine Kranj ne more sodelovati v postopku, se pravi z procedurami, da bi prispeval k boljši rešitvi te ureditve. Zato je bilo potrebno, ne vem koliko potov, to lahko kolega Ferenc pojade, skup ti si bil zdrav, kakšnemu, ker so bile to, ampak zdaj, če bo ta zakon sprejeta, zdaj bo misel lahko normalno po enih procedurah, se pravi, ta hip se ugrbišča, da so odinana, treba je ograjo, ko lahko postavlja, tabla in ta kapelca bo stala. Pomen, med nami, pomen te kapelce, če bo šlo tako kot je, bo 13 milijonja tam postavljen spominski objekt, v katerem se bo zbrala verjetno Črnogorski vrh, Slovenski vrh in se bo počas zavedati, da je tam pokopan Sveti Luka Vukmanović. To, naprimer, zdaj pa naslednja stvar, Rudnik Pečovnik. Rudnik Pečovnik je lokacija, ki je bila začetno urejena tudi s pomočjo Slovenske zaveze nove in z tem zasebnim lastnikom. Izjemno razumljiva lokacija, eno vhod v rudnik zgine, ko odstranimo 400 kubikov smeti in zemlje se pojavi vhod. Po sedanjem vedenju našem, tako kot smo zvedeli, na okrog 30 metrov blokada, če držijo pričevanja, je 180 metrski jašek in v njem nekaj tisoč umorjenih. Spopad, ki je tam, ko pač je tak, da je ena struja zanikovalcev, ki tako je, da tam nakonečni, in pač dejstvo, da lastnik ne more svojo lastnino upravljati. Vse, kar je treba narediti, je sonda. Vrtina. Tak je bilo ne more. Ker je pač ni podlage. Mostec. Mostec je lokacija, kjer je kolega Marko Štrov zaradi ne sprovociranega incidenta, ki ni mu nič ne za incidentno, pa nič, ampak preprosto Marko Štrov si leta 2010 sondiral toliko stvari, da je pač šel eno na ministrstvu na živce in se govorili proti pravne službe. Ampak za Mostec je potrebno, tam je pol jarka v strugi Save in kako kot zgrena elektrana bo treba ti sprekop. Ta Mostec je sprožil incident z Nemčijo in takrat so na polju vojne dobiš pretrganje razmerja z Nemci. To je razmeroma resna reč. Če to ne bomo mogli spekulativne karbine odnose z njegov spostaviti. Naslednja stvar, bom kar živelo v Svete Barbare. Tam je bil temeljni spopad ta, da se mrtvi ne bi mili, skratka, da ne bi prišli van iz jame, zato je bila Kostnica na tem.
Jaz sem ne bi ravno stik spogadov opisal, kako smo do tega prišli, da smo tisti kosmici še elektrificirali in ga zračanje naprej in tako naprej, ampak temeljno odločitev, ali bo to dostopno za javnost ali ne. Ta hip je temeljna igra levičarjev, da ne bi bo dostopno. Kaj bi se spremenili? Se pravi, v stanju brez zakonja lahko vsaka leva večina do vremognosti zavira in razglasitev rudnika za kulturni spomenik, ureditev lastninskih razmerij, ureditev procedur, ki so potrebne za vstop v rudnik in tako naprej. Lahko bi vam našteval še naprej. In če lahko mogoče dopolniti eno razmislek, ne zdaj predsedniški volitev na Hrvaški, ki je gospod Šeparović, viktimolog, bivši minister, je izpeljal etično sodišče ne, o Josipoviču. Že leta 2000 so baltske države uprizorile svojenje komunizmu. Ne. In to je bi temu, kar se danes reče, bi jaz rekel, ilustracijski sestak. To so stvari, se pravi, več luči, več vedenja. In spet, če gremo na novo revijo, jaz verjamem, da po knjigi Igorja Univerze, to je bliskovita ilustracijska knjiga, ki lahko kar z imenom naštejemo, kdo je vse v tej knjigi ilustriran. Ten zadnje je tudi kolega Marko Prpa, ki je vodje Hrvaške misije v Sloveniji in tudi član komisije za hrvaški martirologiji in prej Hrvaško si vprašal, kako s hrvaškimi posmrtnimi stranki iz... Pač Hrvaška je noče. Ampak gledaj, eno od stvari, ki smo jo imeli v tem sistemu svoje zgrade, eno je kostnica v Mariboru, drugo je po zaslugi Škofjeloške komisije kostnica v Škofji Loki. Mi imamo zadost kapacitet, da se vse te stvari gledajo. Inštitut za sodno medicino je pripravljen, da stvari tudi prostovoljno delajo. Jaz bi mogoče upozoril na eno pismo Slovenske škofovske konference, ko je župnija naročila postavitev križov ali pa ureditev grobišč, ker so cerkve čez morda počas teče, je šele za dve leta od tega in še nobeno niso postavili po pomoči v propodu. Eno je zakon, drugo je opredeljevanje. Če so te rešitve, o katerih se pogovarjamo, ustrezne, je to opredelitev. Vsak lahko s tem kaj pristopi. In to pozitivno vzdušje, ki je treba te stvari, ali se mislim, da ko se, a ne, recimo, pogledajte, eno velikim dosežkom kolegi, kaj je zanjavnika, je, da ste prišla v Belgrad in dobila par papirjev. Pa tisti papirji dokazujejo poveljniško pot, ki je od Tita, od Kosina pri Titu, je Tošarka še vodila v Zagreb in potem v Mariju. To so stvari, ki v bistvu pomenijo vsotno zgodovine. No in jaz mislim, da ko bomo te stvari začeli se števati, bo, ampak ko bo pa, se pravi, z tega, jaz se spet nam obrobljeno, jaz ne bi nekaj moramo spremeniti, mi tako ne moramo več delati. No. Ne gre, ker vsak, ko ima 5 minut časa, te za ušesa vreče. In zdaj, in dejstvo je, da zdaj, mi lahko jamramo, ampak dejstvo je, da če je človek tok trpežen, nekaj Igor Univerza lahko prenaša tudi slab arhivski zakon. Ali pa, ali pa težave, ki so z uničenim arhivskim gradivom. Ko je tudi mi lahko do eno mere prenašamo tako stanje, da se improvizira pa ne dela. Ampak v osnovi je ta pak pozicija po naši oceni taka, da se moramo premakniti. Pa to ni noben pesimizem, samo tudi kaj bi zgolj lahko delali. Ampak pogledajte, ta premik, če vzamemo primer družine Hudnik, je premik v mišljenju. Potem so leta 1992 postavili križ, tist križ je bih to poreden, kakor če bi prekopali. Pa pač niso. Mi smo leta 2005 se premaknili in smo šli pod zemljo. In ko smo prišli pod zemljo, smo ugotovili, da je stvar veliko hujša, kot bi si lahko predstavljali, da je ekologija ekskluzivno vlogi. Ampak ne bila nekaj brez topografije, če ne bi biti aferenc pač upravo vredno petkrat okrog zemlje, odpelal to, ki je prevalo se po Sloveniji, pač tega ne bi bilo. In zdaj smo pred stanjem, ali to na državo poskušali uporabljati,
ali bomo spet zunaj jamrali, kakšna je to grozna država in ko se jo sramotimo. Jaz sem proti ti, jaz pač te domovine ni treba sramotiti. Lahko pa kaj za njega naredimo. Samo še en stavek, ki ilustrira to, kar je dr. Dežman govoril. Zato nekako izvini, kot da smo v komisiji pesimistični, ker se leta in leta srečujemo pravzaprav s to, ob vsakem najmanjšem problemu s preprečevanjem vseh možnih vladnih institucij in razlog za to je, če se spet samo vrnem na obstoječi zakon, za katerega pač zelo pogosto danes slišimo, da že vse ureja, razlog je zelo enostavno. V pravu je pomembna ena beseda, ki vse odpre ali vse zapre. In v obstoječem zakonu je pri vsaki stvari, ki se tiče posega v grobišče, beseda lahko. Ob odkritju se lahko dovolji skok, ki ga dovolji aktualno ministr. To pomeni, da to je razlog naših težav. Zato smo mi v komisiji nezadovoljni z obstoječim zakonom, ker je vse lahko. Ampak potem je pa skoraj vse nemogoče. Ali je razlog, da ni denarja, pa boste lahko naslednji leto, če bo denar, pa smo uporabili besedo lahko. Zato v predlogu zakona o prikritih grobiščih pa beseda lahko ni. Pa piše, ob odkritju grobišča se izvede to in to. Se pravi, je zakon naložil tistemu, ki za zakon skrbi, da to izvede. Ne damo možnosti besede lahko. Marko, si. Marko, si ti še kaj kvalitev? Ja, mislim, da je to. Lep pozdrav vsem. Jaz se komisiji izredno zahvaljujem za vse, kar ste naredili. Se sploh ne morem predstavljati, da bi komisija popokala, kot ste rekli. Ker kaj bo pol? Eni bojo triumfirali, da vas ni več. Pa še kritike bojo padali na vas, da niste zadostali. Jaz bi prosil v imenu marsikoga verjetno, da ustrajate še malo. Ker počas se premikajo stvari. Kar se pa tiče vprašanja, je pa to. In jaz imam vtis, da smo z gospodom Mitjem imel srečo, da smo skupaj potovali na Novo Gorico in je gospod Mitja povedal, da sedijo v parlamentu ljudje, ki so mnenja, da jih vsi mrtvi pa nimajo pravice do groba. In jaz prosim, da to temo nemečken predebatiram. Ker pravzaprav lahko bi po tej temi naredili prav ten simpozij. Da bi sploh ugotovili, na kjeri točki se nahajamo. Hvala. Jaz moram čast kaj pisati, ena od stvari, ki človeku prav pride, je zmerom malo humora. Ne? In sveda je, mi imamo cel kup odličnih primerkov, jaz skoraj to v jakčonki, na nekakšen tip in bateljero, ampak tukaj bi lahko, vste, Marko, tukaj si zdaj načel, bi bilo lahko ena imita prodija o ateističnem pokopu. Veste, zdaj je kardinal Roden doživo eno grozno težavo, ko je rekel, da pač ateisti mrtve malo zabijajo pa vaš kontejner. Videli ste javo, v kateri je na mrtvih neskončno živalskih kadavrov. Če lepši primer ateističnega pokopa je Socerska jama, kjer so nam tudi pokvarjene sadama iz Luka Koperno. V jami Vojavnica je nita kolekcija konzerv pokvarjenih pokušutnih pršutnih kosti, a ne? Se pravi, bi mogli v bistvu začeti te ljudi spraševati, kakšen tip ateističnega pokopa je dobro. Se eliminirati treba, se sadame gor nameče, ker pa je tudi običajen dodatek, je tudi hlodovina, a ne na mrtvih. A se to se da pa res pogovarjati, a ne? Zdaj, če je bilo to razumem gospa slavna intelektualka, slavne moderne stranke. In seveda to vprašanje, ste dajmo vprašanje, ne dajmo reči vprašanje, pa to, če bi svojo mamo tam tako padala. Če se že tako počuti, da bi pač ene mrtve tako, ene pa tako. Tukaj jaz mislim, da se da pogovarjam brez težava. Zlasti ob tej nemarnosti, ki sem jo omenil, da
Veste, ja, mi ste nam, ki smo bili večkrat vabili, da bi prišli na pogovor, ker je stanje partizanskih družišče akutno, ne? In ta problem odvoza teh mrtvih, ki jih partizani govorijo na uh, je resen problem. To so vse stvari, ki bojo prišle na vrsto. Ampak jaz mislim, da je bolj šta, ki bi se bolj držati. Tega vprašanja je ta bez počti, se pravi, vse včasih, kdaj smo je, da zdaj po te komedije, ki te tudi nešto gledaš, ki bi bilo bi res najboljšo pokovali. Ampak ni človeško, dostojanstvo je pač nekaj. V čemer se pogovarjamo, jaz to tako, kot je Draško rekel, se poje pa res tako, ali ker partizanski grob v bolnici Franje je prekopan brez težav, če pa kakšen drug otrok je to kar nekaj težav. Bolnica Franje je bila čisto partizansko konspirativno narejena in se ni smeli ničesar govoriti. Ker, kot sem prej rekel, kar se tiče kosti in teh pokojnikov, vse to mora za svojo stvar, ker treba prespoštovati od enega do drugega. Je pa res, da če se koplje izkopava, jaz imam rajši izraz izkopavane, ne prekopavane, ker prekopavane pomeni izkop in ponovno pokopane. Arheologi imamo zato današnjo besedišče. Kadar se izkopava recimo desno politično opcijo, je leva vedno nevoljna. Ne? In ne bom rekel, da nagajam, pa da komentiram in tako naprej. Medtem ko smo pa tega partizana šli skopati, ne? To bi moram povedati, šlo je za tragično zgodbo, ne? Za 17 let starega kurirja, potem se je izkazalo, da mi je bil ime Vili Rapel iz okolice Litije, ker takrat so tisti bolničari vodali za ravno glave s te kliničko, v kateri so bili vse podatki, kje je bilo rojen, kaj se je naredil, pač stopuje na neko mino, ki ga je raztrgala po dnevu v bolnici in pač umrl. Ne? In ker so ga konspirativno pokopali po noči, zdaj so verjetno tisto trupo v banko prenašali in je ležal na trebuhu. Ne? In ob prekopu, dejansko prekopu po drugi svetovni vojni so nam ga pozvali. Zatem pa pred leti je bila tista velika poplava, ki je bilo ne zabranil, skoraj devastiran in so našel pač še nekaj kosti. Ne? In takrat je bila akcija in seveda, kam bi pa prišli, če bi rekli, zdaj pa iz ideoloških razlogov, pa tega ne bomo naredili. Ne? Ko napridemo na kamer, ne? Zato to treba pač narediti tako kot za posadnja druga. Če je naročnik, se pač izvedi za delo. Ne? In to tako, da je metoda pa prava, da je do nekaj nekaj prioritetno. Škoda, da tega nisem pokazal, ker gospa Ljubljana, sem pa poveč obrejanska, ne, crklanska, direktorca Leskova, se piše Ljubljana Leskova iz Idrijskega muzeja, ona je zaukazala silencijo stanja. Ne, če veste, kaj to pomeni, nismo smeli več povedati, ampak če se mesec, ki bi bila določena navodila, je ona potem sama kot veliki dogodek to predstavlja medijem, ker se mi ni zdigli korektno, ker jo ni bilo niti zrati. Ampak opet, vsak človek pa svoj način komuniciranja in življenjskega stila. Pač, tako sem hvala še povedati. Ni nekaj, tudi v Postojni na Vajnosti kupališči smo iskali očeta od znaka Graca Borisa Juha, ker se je točno vedel, kje je nekaj, kje je bil, ampak nažalost, tam kosti pač ni. Ne? To so kenotafi. Zelo žal. Zdaj, kje so tisti partizani? Tudi v Radovljici jih je premalo. V Grajskem parku. To zadevne ovce, ki povedal, ki imajo, ki so njihovi pokojniki, kaj so jih spravili. To so stvari, ki so stvarjali debate in širše diskusije. Vseh, ne samo teh, ki ste tukaj izbrali. Ne? To so bez pokojnika. Ja, jaz bi samo še nekaj gospodu Finku oziroma sem prinesel na to vaše vprašanje o
delitvi pa v odločenju koga pokopati to pomeni. Kolega Aleksandra Cvetković, zgodovina, ki je v Beogradu pripravil celodnevno in veliko razpravo v Bosni in v Srbiji, in se potem tudi povabili na tematski večer, ki smo postavili delo v Sloveniji, v uvodu oziroma v uvodu v vodenje po razstavi pove. Tam je predvsem za v enem delu razstavi za srbske četnike in on pravi, med temi ljudmi na steni je množica fotografij teh žrtev, pa med temi ljudmi so nedvomno tudi zločinci. Ampak ni bilo sojeno in njihov zločin se ni ugotovil. Zato se o tem ne opredeljujemo. Za nas so to ljudje, ki so mogli umreti na neprimeren način. Zato se tudi mi v komisiji ves čas prizadevamo, da se pogovarjamo o prekopu ljudi v teh grobiščih in se poskušamo ne opredeljevati do kakršne koli njihove politične ali pa ideološke usmeritve. Zato to, kar vam je povedal dr. Ferenc, to se je zgodilo pač na enem od teh sestankov v zvezi z predstavitvijo pregovorjenega zakona, da je nekdo pač izpostavil vprašanje, ali bomo pokopavali in prekopavali tudi take in drugače. To danes, leta 2015, pravzaprav ne sme biti niti najmanj več vprašanje. Mi prekopavamo ljudi. Če so še živi njihovi sorodniki, je to seveda treba čim prej narediti, da sorodniki dobijo vsaj neke vrste zadoščenje pred svojim odhodom. Ampak to, kakšna je pa njihova ideološka ali pa politična opredelitev, to je pa drug nivo, s katerim se pokvarja in zgodovina, in politika, in ideologija. Glavna komisija se pokvarja predvsem s pokopavanjem pa željo po prekopu ljudi, ki so v teh Tako je to primerje na misli za sklep? To še je A, gospod Poljanšič je tudi eden od ljudi, ki je tako raziskoval kot svojo imenovanjo gospod Filoki veliko premakšil. No, ravno zaradi tega sem se odločil, da vas vprašam, če bodo določila tega zakona, kaj je razlikovala način pa politiko odkopavanja kot tujih državljanov, recimo kot so bili Hrvatije v Crnogoru. To je eno. Drugo pa, bom tako le rekel, ob tej diskusiji. Tudi sam sem bil začetka nekako skeptičen do predloga Nove Slovenije do zakona. Sem mislil, da bi mogli biti malo bolj radikalni, a ne? Pa še kakšna druga stvar rešiti. Ampak iz izkušenj vem, ne, pa tudi iz naškega izvajanja, da je korak za korakom gotov dober način, ne, in podpiram pravzaprav ta pristop vaše, ne, ker nakazuje več možnosti, da se gre naprej, ne, pa da mogoče se nekoč ta zgodba koliko zaključi, kot če bi bili zelo radikalni, pa mogoče minirali to možnost, ne? Ker je tudi nevadno, da se vaša skupina razsudija. Hvala lepa. Poglejte, komisija se nekako ne prizadeva, da bi razbremenila države naslednice žrtev, ki so premorjene slovenskih klihnikov odgovornosti. Zato je bil sprejet ta sporazum z Italijo, in večina teh italijanskih žrtev je bila prekopana že v 60-ih letih, s tem, da je izjemno zanimiv zapisnik skupina na izvršnem svetu, kjer se pogovarjajo o tem, kaj Italijanom ne bodo pokazali, seveda, ne? Nemci po svojem sporazumu o nekrih zgrebih teh zlagan, no, v Nemci 6300 mrtvih v Sloveniji, so jih nekaj na 4000 prekopali, ampak dejstvo je, se pravi, da je kar prišlo do obistupi, jaz mislim, da je tem lahko rekel zastoja. Suma nemškega v slovenske dobre namene. Odprt problem so seveda Hrvatije, ki
ki v takem položaju, kot so, pa da je globalno nek zavrano, to s kolegom Markom pač malo poznava, da je vprašanje, kako se bodo odločali. Srbi in Črnogorci seveda stike imamo in da je svoje za Slovenijo eno to odgovornost, da nima ene vojne več ima. Mi z eno vojno manj zavratov, hvala Bogu, smo dolžni pomagati tistim, ki so v težjem položaju, ampak niso točke, kar si vprašal, to so stvari, ki se rešujejo po mednarodnih sporazumih. Kar se komisije tiče, je, bi bila naša politika ta, da se prekopljati individualne žrtve, kjer je možno računati na identifikacijo in da se odvarno okolje reči večji dobiš. Bi bilo to zadazno prosto? Ja, ne še enkrat, ja, to sem. Gospod Fink, prej bi rad, mislim, da je nas je vse, tudi vi ste že govorili, soočilo s smrtjo ravno prikaz Kruper iz Hudejana. In tam smo začutili, jaz to rad ponavljam, ker se mi zdi, da je Slovenija takrat vendar nego ne imela. In res škoda, da nismo bolj globoko zajeli in mogoče na tem gradili. Ampak premiki se delajo, jaz bi se tudi to rad izrazil, ne samo kot pohvalo komisiji, ampak da vendar ne napredujemo. Tudi v tem naši pobudi resnice in sočutje se vedno bolj kaže in mislim, da tudi to prihaja do besede, da tako heroji kot vsi drugi postajamo ljudje. In to je tisto pravzaprav, kar nas obvezuje, ampak to dejstvo se pa nekako najbolj preizkuša na smrti. In mislim, da je zato tudi nekako, ne samo z krščanskega vidika, ampak sploh iz našega človeškega vidika, to tudi osoba je moče, da vendarle gremo naprej. Si svojo zgodbo, svojo preteklost, bolečine, hrepenenje in upanje. Vsak gre svojo pot, pa vendar vsi hodimo po isti poti in so zgodbe tiste od včeraj, ki se dotikajo vseh nas. Vsi smo Slovenci. Tudi jaz. Tudi moje roke so krvave. Pa ne s krvjo, ampak z bolečino in sovraštvom in s tihim molkom na tisoče ubitih v povojnem času. Tudi to je naša zgodba. Kako bi lahko to zanikal? Kako bi lahko pozabil? Ko pa so naša slovenska tla še vedno polna krvavih kamnov, ki ne najdejo miru. Po tej zemlji hodim. Hodim, pa večkrat sploh ne vidim, kako se v cevu našega vsakdana, v naših odnosih, v naših medijih in celo v politiki še vedno kažejo boleče rane, nezmožnost odpuščanja in brezbrižnost in nemir in sramota neurejenih grobišč in sebičnost, ki še vedno razdira mene in tebe.
kakšno zgodbo pišemo. Vendar pa je v mojih rokah moč, da stopim nad to sovraštvo in se mu odpovem. In si pustim biti svoboden, da lahko zaživim. Novo jutro, megleno je, pa nič za to, morda pa se čez dan zjasni.